mojih rokah je pa moj rekvizit pač zgolj namenjeno športu, nikoli nisem puške usmeril nikamor drugam kot na tarčo. Bil sem star 8 let. V bistvu sem dobil zračno puško za rojstni dan od strica in to je bil začetek. Naše discipline so dolgotrajne. Treba je imeti to sposobnost, da torej čim manjkrat pride do te izgube koncentracije. Pogoj pa seveda je, da si neke vrste talent tudi za tako kot pač za vsak šport. Torej, to specifiko je pa vseeno treba imeti.